Nadaljujemo z obvestilom za vse ljubitelje kolesarjenja, ki prihajajo iz Ljubljanske občine. Vsak petek se lahko namreč pridružite brezplačni skupinski vadbi, ki poteka na Trgu Republike. Izgleda pa približno takole. Kot ste lahko videli, edini pogoj za sodelovanje, da znate zavijati v levo, ter hkrati kričati lopovi, lopovi, lopovi. Trikrat je fajn. Kolesari namreč na tak način vsak petek protestirajo proti omejevanju svobode v času epidemije. Še zdaleč pa niso edini, ki so se v teh kriznih časih zbrali na protestih. V večjih slovenskih mestih in Trbovljah so se minuli vikend zbrale množice ljudi, ki so protestirale proti vladi Janeza Janše. Nič presenetljivega. Protesti so namreč edina stvar, ki je bolj značilna za Janševe vlade kot korupcija. Na ulice so se tako odpravili člani Facebook skupine Upor proti vladi Republike Slovenije, člani inicijative Osveščeni prebivalci Slovenije in pa ljudje, ki pravijo, da protestirajo. Proti temu, da nas nategujejo z virusom, ki ga ni. Proti vsem, pač, kar se zdaj gre. Pač, proti vsem. Protestom so se pridružili tudi nasprotniki obveznega cepljenja, kar je na nek način razumljivo. Če si kdo med epidemijo upa iti med množico ljudi, so to ljudje, ki ne verjamajo v epidemijo. Ali pa znanost. Ali pa zdravo pamet. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.